Živjo, sem Mišel in danes bom s tabo pri uri glasbene umetnosti. Se mogoče še spomniš Jurija Murija, ki je odpotoval v Afriko? No, pa da si malo osvežimo spomin, najprej prisluhni naslednji pesmi. Juri Muri v Afriki, Tone Pavček. Čuri Muri, kljukec Juri, tisti, ki je s hruške pal. Včeraj je ob 5. uri v Afriko odpotoval. Saj doma je nemogoče, saj ga kara in pesti, vsak umivati ga hoče, on pa se vode boji. Pa je mislil, bolje iti bo na južno stran zemlje, tam zamorci ne umiti, brez vode brisač žive. No, Juri je ob potovanju v Afriko spoznal tudi mnoge živali. Pa se mogoče spomniš kakšnih živali, ki živijo v Afriki? Ja, v Afriki živijo sloni, gazele, žirafe, levi in še mnoge druge živali. Pa bi mi znal mogoče povedati še kaj drugega o Afriki? Kakšno je tam vreme? Ali pogosto dežuje? Živijo v Afriki tudi ljudje? Prav imaš, v Afriki je zelo vroče. In poleg živali tam živi tudi veliko ljudi. Kako pa v pesmi Juri Muri imenuje ljudi, ki živijo v Afriki? Ja, prav imaš, pravi jim zamorci. Zamorcem pa vladajo poglavarji. Afriško ljudstvo je bilo v preteklosti razdeljeno v plemena, Koji, San, Zulu, in nekateri Afričani še vedno živijo v njih. Plemena imajo tudi številne obrede, ki so povezani s petjem, igranjem in plesanjem. Zato lahko rečemo, da ima glasba v Afriki že od nekdaj velik pomen. Glasba, ki so jo izvajali nekoč in ki jo izvajajo v plemenih, se močno razlikuje od glasbe, ki jo izvajajo danes. Pa prisluhnimo najprej dvema posnetkoma. Pozorni bodite na glasbila, ki jih boste slišali, in na to, ali je glasba samo instrumentalna ali v njej tudi pojejo. In the jungle, the mighty jungle, the lion sleeps tonight. In the jungle, the quiet jungle, the lion sleeps tonight. Pravkar smo slišali eno izmed najbolj znanih novejših južnoafriških pesmi. Ta pesem je bila napisana kar nekaj časa nazaj, potem pa je mnogo glasbenih skupin naredilo svoje priredbe. Eno izmed njih smo tudi slišali. Pa si že kdaj slišal to pesem? Aha, kakšna se ti pa zdi? Ti je všeč? Meni je na primer zelo všeč. Ko jo enkrat slišim, mi kar več ne gre iz glave in jo cel dan prepevam. Pa si v tej pesmi slišal kakšna glasbila? Aha, katera pa? Ja, tudi jaz sem slišala bobne, ropotuljice in klarinet. Kdo pa na posnetku poje? Si slišal samo moški glas? Ne, prav imaš, na posnetku poje tudi ženska. No, sedaj pa prisluhnimo naslednji pesmi.
No, zdaj smo pa slišali še drugo. Čem pa bi rekel, da se razlikuje od prve? Aha, ja, ta pesem je kar precej drugačna od prve. Pa se ti zdi, da je tradicionalna ali novejša, tako kot prejšnja? Ja, prav imaš, ta je bolj tradicionalna. Takšne pesmi pojajo in ob njej tudi plešajo v raznih plemenih. Ali ženske na posnetku samo pojajo ali slišimo tudi kakšna glasbila? Ja, prav imaš. Na posnetku pojajo, slišimo pa tudi glasbila, predvsem bobne. Katera pa je tebi najbolj všeč? No, pa si zdaj poglejmo nekaj značilnih, tradicionalnih glasbil, na katere igrajo in so igrali v Južni Afriki. Spoznali bomo tri glasbila. Za vse tri je značilno, da so jih Afričani naredili iz predmetov in stvari, ki so jih našli v bližini. Pa najprej poglejmo mbiro. Ta inštrument so naredili tako, da so na ploščico pritrdili železne paličice. Nanj pa se igra tako, da ga z eno roko držimo, z drugo pa s konicami prstov udarjamo konce paličic. Drugo glasbilo je hosho. To glasbilo so izdelali tako, da so najprej bučo izdolbli, jo posušili in vanjo dali semena ter bučo dobro zaprli. To glasbilo deluje kot ropotuljice. V Afriki imajo zelo veliko različnih bobnov. Eni od teh so sabar bobni, ki jih vidimo na tretji sliki. No, sedaj pa bomo prisluhnili tem glasbilom. Vaša naloga je, da poskusite ugotoviti, na katero izmed teh treh glasbil igrajo na posnetku. Na kaj so igrali na tem posnetku? Ja, prav si ugotovil. Igrali so na bobne sabar. Pa prisluhnimo naslednjem. No, na tem posnetku pa smo slišali malo drugačno glasbilo. Katero bi to lahko bilo? Ja, res je, slišali smo mbiro. Sedaj pa nas čaka samo še en posnetek. Na tem posnetku ljudje igrajo na dve različni glasbili. Prisluhni in poskusi ugotoviti, na kateri dve. Slišali smo dve glasbili. Morda veš, kateri? Tako kot v prejšnjem posnetku so tudi tukaj igrali na mbiro. Ampak zraven jih je spremljal še nekdo na hosho. No, tako. Pa smo ugotovili vsa tri glasbila. Sedaj pa me zanima, kateri ti je bil najbolj všeč. Meni so najbolj všeč ropotuljice oziroma hosho. Pa sva prišla na konec najine učne ure v Afriki. Zadnja naloga je, da narediš svoj hosho oziroma ropotuljico. Kar potrebuješ, lahko najdeš doma. To je kakšen lonček, stekleni ali plastični, s pokrovom in riž oziroma kakšna koli druga semena. Semena stresi v lonček in lonček zapri. Pa imaš svojo ropotuljico. Z njo lahko spremljaš katerokoli glasbo želiš.
Hvala za sodelovanje in lep pozdrav!